Drage poslušalke, dragi poslušalci, pozdravljeni. Jezik je vir neizmernega čudenja, saj je odraz tega, kako živimo, kako si predstavljamo svet, kako poimenujemo stvari v njem oziroma kakšna so različna poimenovanja v preko 400 krajih po Sloveniji, pa se lahko čudimo ob prebiranju slovenskega lingvističnega atlasa. Nedavno je šel tretji del tega temeljnega dela, ki ga je kot eno izmed glavnih nalog ob ustanovitvi Inštituta za slovenski jezik načrtoval že Fran Ramovš, po katerem nosi ime. Kaj vse skriva besedje iz tematskega sklopa Kmetovanje, ki mu je namenjena tretja knjiga lingvističnega atlasa, se bomo pogovarjali z redno profesorico doktorico Jožico Škofic, glavno urednico tega monumentalnega jezikoslovnega dela. Dobar dan. Dobar dan. Ko sva se nazadnje pogovarjala o drugi knjigi lingvističnega atlasa na temo kmetija, sem se najbolj čudil, da se kmetiji ponekod reče domovina. Pri tretji knjigi pa mi je v oči padla gotovina. Brez moke ni kruha, oziroma kdo bi rekel, brez gotovine ni kruha, oziroma gotovine ni kruha, pa bi mislil na enak pomen, pa bi ne bil prodajalec kruha. Ja, kaj je gotovina v tretji knjigi lingvističnega atlasa? Gotovina v tej knjigi je beseda, ki, kot ste rekli, poimenuje moko. Ampak samo v nekaj krajih kostevskega narečja. Sicer pa v večini slovenskega jezikovnega prostora tej snovi rečemo preprosto moka, v panonskem svetu, v delu belokranskih narečji in v kozjansko-bizeljskem narečju, pa tudi mela oziroma melja, torej tisto, kar se melja. Ja, verjetno je ustvarjanje lingvističnega atlasa veliko veselje, se prinaša tudi obilo čudenja. Čemu pa ste se vi najbolj čudili ob tej tretji knjigi? Pravzaprav je vsaka knjiga slovenskega lingvističnega atlasa svojevrsten izziv in ta knjiga je bila pa res izziv zaradi velike pokrajinske raznolikosti in brez pomoči etnoloških razlag posameznih pojmov bi marsikdaj težko razložili tudi posamezne izraze. Namreč v tej knjigi smo iskali odgovore na 115 vprašanj, od tega na 109 takih tipa, kako rečete temu in temu. In za teh 115 vprašanj, ki so v atlasu večinoma pripravljena kot enobesedna vprašanja, torej moka, potem pa iščemo izraze v narečjih, smo dobili preko 3400 različnih narečnih leksemov. To dejansko kaže, kakšno bogatstvo je v narečjih. Zatorej za 109 vprašanj 3400 različnih leksemov. Kar pomeni, da če sva prele omenila moko, za katero smo zabeležili 3-4 različne izraze v vsem slovenskem jezikovnem prostoru, pa imamo kak pojem, za katerega najdemo 30, 40, 60 različnih izrazov. So pa verjetno tudi takšni izrazi, ki imajo skoraj da podobna poimenovanja. Prej ste mi povedali, da se kosi skoraj enako reče povsod po Sloveniji. Res je. Tudi kosa je podobno kot moka izraz, ki jo za to orodje, s katerim se kosi oziroma seka travo, poznajo po vsem slovenskem jezikovnem prostoru. Govorim ne samo v Sloveniji, ampak tudi v vseh štirih zamejstvih. Razen v rezijanskem narečju, tam pa za to orodje poznajo furlansko izposojenko falčet. Obilo poimenovan pa je za upravilo mlatiti. Ne? Ja, res je. Za mlačev, kot rečemo, tistemu opravilu, ko se iz klasja spravlja zrnje. Torej za mlačev imamo v slovenskih narečjih zelo veliko poimenovanj. Mogoče najbolj izstopa izraz štrajfanje, ki je pač nemška izposojenka iz štrajfen, ampak zame kot jezikoslovko je veliko bolj zanimiv drugi del teh poimenovanj, namreč ogromno tvorjenk z istim korenom. Tako da mlačvi lahko rečemo v slovenskem prostoru mlad, mlatev, mlatva, mlatnja, mlatje, mlatenje, mlatilo, mlatitev, mlatitva, mlatidba.
mlatidva, mlatidev, mlatitje, potem pa še mlač, mlača, mlačev, mlačva, mlačenje. Skratka, ogromno nekih besedotvornih postopkov, mnogo morfemov, s katerimi iz istega korena lahko tvorimo poimenovanja z istim pomenom v različnih slovenskih krajih. Sam se iz otroštva, ja še spomnim ličkanja koruze, prav začudil sem se, pa ko sem videl, da nekje drugje žlajsajo koruzo. V Rogaški Slatini, odkudre prihajam, smo žlajsanju rekli zaviranje. Ne? Prav nenavadne so rabe besed. Ličkanju smo pa rekli kožuhanje oziroma kožuhate, ja. Kožuhajo, ja, na Kozjanskem pa na Srednje Štajerskem. Ja, ličkanje je taka zelo zanimiva beseda, ampak ta izraz poznajo pravzaprav za to opravilo, torej za odstranjevanje perja z koruznega storža. Ta izraz poznajo pravzaprav samo v Srednji Sloveniji in na Dolenjskem. Drugod pa ne, drugod pa ali kožuhajo, recimo na Štajerskem ali pa v Panonskem svetu, potem lupijo, recimo v Prekmurju ali pa tudi v Istri, potem pa tudi čužijo in še marsikaj takega je, torej lupijo, kožuhajo, skubijo, tudi slačijo, belijo, robijo ali enostavno majijo in še veliko je takih izrazov. Veliko je tudi izposojenk za ta pojem. Nekaj pa je tudi besed, ki jih pravzaprav ne znamo razložiti. Take so recimo bužiti, fožati, flincati, ne vemo, kako so te besede tvorjene in kakšen je njihov osnovni pomen, razen pomena majenja listov z koruznega storža. Kaj pa žlajsanje, ne? Kot sem malo prej rekel, smo tam v mojih krajih rekli žlajsanju zaviranje, ne? Za žlajse, ja. A boš zavrl. Ja, veliko krat pride v narečnih poimenovanjih do nekega prenesenega pomena. A ne? Se pravi, če pri žlajsanju kot zaviranju drgnemo ob tla, recimo s kolesom, lahko si tako predstavljamo tudi luščenje koruze, da pač drgnemo po njej, gulimo nekaj. Ne? Ja, v eni izmed prejšnjih oddaj sva govorila o drugi knjigi lingvističnega atlasa, ki zajema besede iz tematike kmetija, pa vendarle nam še enkrat povete, zakaj ponekod so rekli ali rečejo kmetiji domovina. Ni v tem pomenu, domovina v pomenu kmetija ni ravno pogosta, le v nekaj krajih tako rečejo. Še pred kratkim sem bila, pa ne znam več povedati, nekje na terenu, kjer so dejansko rekli tudi spet kmetiji domovina. To je pač dom. Ne? Domovina je tvorjenka iz besede dom in tudi kmetija je za večino ali pa za mnogo Slovencev nek dom. Pa imovina, ne? Kot lastnina. To, kar ne? Imamo, jasno. To, kar imamo. Ne? Ja, ja. Kako pa se reče kmetu po Sloveniji? Večinoma se kmetu reče seveda kmet. Lahko tudi z različnimi glasovnimi spremembami, kot recimo hmet ali pa kimet, kumet. To pravzaprav ni slovenska oziroma slovanska beseda, ampak je prevzeta iz latinščine. Drugače pa imamo različna pomenovanja tudi za kmeta. Lahko mu rečemo gruntar, kar je ponekod, bomo rekli, nevtralen izraz za katerega koli kmeta, drugod pa je to izraz samo za velikega kmeta. No, ponekod pa reče seveda kmetu recimo v severno slovenskih narečjih, predvsem na Koroškem, tudi na Štajerskem, rečejo takemu lastniku zemlje, ki se s to zemljo, poljedelstvom ali živinorejo, na njej preživlja tudi pura ali mlajša, z mlajšo izposojenko pavor, to sta oboje germanski izposojenki, pa seveda tudi virt, ponekod tudi birt in ponekod pa reče podobno kot na Hrvaškem seljak. Ampak to je lahko tudi seveda slovenska tvorjenka. Kmečki delavci pa so bili bajtari, ne? Bajtari pravzaprav so bili
majhni kmetje, oziroma lastniki premalo zemlje, da bi se lahko preživljali samo z delom na svoji zemlji. In zanimivo je, če primerjamo karto za kmeta in za bajtarja, je karta za kmeta veliko bolj preprosta, veliko manj različnih poimenovanj najdemo na njej, medtem ko je za bajtarja veliko bolj raznolika. In to je po svoje tudi razumljivo, kajti bajtarji so se preživljali na različne načine in imeli različno količino zemlje, glede na to se tako lahko tudi različno poimenujejo. Torej, poleg bajtarja ali bajtarja najdemo potem še kajžarja, kajžljarja, kočarja, pa potem sebenjaka, želarja, viničarja, pa potem na Primorskem kolona, pa še kje drugi polovinarja, podružnika, maselčarja. Imamo tudi pogosto kakšna taka besedno zvezna poimenovanja kot mali posestnik, mali gruntal, mali kmet, majhen paver. Skratka, vse to potem prinese to množico poimenovanj, ki se naberejo potem v slovenskem lingvističnem atlasu. Za bajtarja preko 60 različnih poimenovanj. Koliko pa je poimenovanj za pastirje? Spet zelo različno v različnih slovenskih pokrajinah. Fran Ramovš si je vprašalnico zamislil tako, da je spraševal najprej po pastirju in potem tudi še po planšarici, kar se je z leti raziskovanja na terenu izkazalo kot pomankljivo vprašanje in se je ta vprašalnica razširila s pastirja splošno poimenovanje tudi na pastirja, ki pa se samo za enega gospodarja, pa je bil to lahko kak otrok, pastirček ali pa kak hlapec pri hiši. Potem pa imamo še vprašanje za pastirja, ki pa se za celo vas. Odgovore na ta vprašanja potem najdemo seveda predvsem v svetu planinskega pašništva. Pomeni na Gorenjskem, Koroškem, tudi na Primorskem oziroma Notranjskem in tam je teh odgovorov seveda mnogo več kot tam, kjer planinskega pašništva ni bilo. Tako da recimo meni so bila zelo zanimiva poimenovanja za pastirja, ki pa se za celo vas, poleg tega splošnega, ki je tvorjen iz glagola pasti pasem, torej pastir, še črednik, torej ki skrbi za čelo čredo, pa potem bolj specializirana poimenovanja kot konjar, volar ali pa kravar, pa potem so tu še pastirji, ki pomagajo glavnemu pastirju kot različni tretineki. Za nas kot jezikoslovce je bila pa zelo težka beseda, prleška beseda borovčin. In smo jo zelo težko razvozlali in menimo, da je tvorjena iz glagola obvarovati. Torej, obvarovčin je borovčin prleški. Danes je verjetno eden izmed najpomembnejših pripomočk oziroma strojev na kmetiji traktor, ki je v bistvu novejša beseda. Ali ste mogoče spraševali po traktorju tudi? Nismo. Torej, vprašalnica je bila zasnovana sredi 30. let 20. stoletja. Fran Ramovš je SLA zasnoval leta 1934. Potem delo se je začelo po drugi svetovni vojni z zbiranjem gradiva in še vedno tudi zbiramo gradivo v krajih, kjer naši kolegi tega še niso mogli narediti. Ampak seveda to pomeni, da vprašalnica zajema bolj tradicionalno ročno kmečko orodje, ne pa tudi modernih pripomočkov in verjamemo, da bi tudi to bilo zelo zanimivo. Ampak zakaj uporabljate še vedno ta vprašalnik, ki ga je zasnoval v 30. letih prejšnjega stoletja Fran Ramovš? Dva odgovora lahko dam. Po eni strani izpolnjujemo dolg, ki ga imamo do slovenskega jezikoslovja in je, želimo
izpolniti to temeljno nalogo, ki jo je zastavil že ustanovitelj Slovenske akademije znanosti in umetnosti, v Slovenske univerze, našega inštituta in tako naprej. Poleg tega gre za tako temeljno vprašanja, da odgovori na ta vprašanja, ki so vendarle zajeta v tej vprašalnici, povedo veliko o slovenski kulturni dediščini. Tako živi, torej nesnovni jezikovni dediščini, kot konec koncev tudi materialni dediščini. Zato je zelo dragoceno naše sodelovanje z etnologom pri tem projektu. In vprašalnica je zasnovana tudi tako, da nam da vprašanja, ne samo odgovore, ne samo na vprašanje, kako se čemu reče v kakem kraju, ali kaj neka beseda v teh krajih komu pomeni, ampak je zastavljeno tako, da dobimo tudi odgovore na vprašanje, kako se je razvijal slovenski jezik. Torej, besede oziroma vprašanja so izbrana tudi tako, da nam povedo, kakšen je bil glasovni razvoj slovenskih narečij in zakaj so z tega vidika slovenska narečja tako zanimiva. In zato tudi potrebujemo slovenski lingvistični atlas. Tako je. Slovenski lingvistični atlas torej nastaja že preko 80 let in bo nastajal še nekaj časa. Tako je. Torej, 80 let je minilo od njegove zasnove. V tem času se je spreminjala tako vprašalnica sama kot mreža krajev. Od 200 krajev imamo zdaj 417 krajevnih govorov. Na začetku je bilo mišljeno, da bo samo en človek raziskal vse te kraje in zapisal odgovore na ta vprašanja. To bi pa trajalo, ne? To bi trajalo, ampak je res profesor Tine Logar sam zapisal skoraj 200 krajevnih govorov. Ogromno delo. Jaz sem jih zapisala, ne vem, 10, 15 mogoče. Pa se mi zdi, da je to ogromno dela z vso današnjo tehnologijo. To delo pač je začelo dejansko nastajati kot knjiga, šele ko se je okrepila dialektologija in število sodelavcev pri tem projektu, ko smo lahko dejansko zastavili ta težek projekt, kjer lahko sodelujemo dialektologi pravzaprav iz vsega slovenskega prostora, ne samo z Inštituta za slovenski jezik. Koliko dialektologov oziroma sodelavcev sodeluje pri tem projektu? Pri posamezni knjigi različno, ne vem, 10 recimo, vendar je zadaj ogromno dela številnih jezikoslovcev, ki so zbrali gradivo, ki ga mi danes uporabljamo, ogromno diplomantov slovenistike, ki so v okviru diplomskih nalog ali seminarskih nalog zbirali gradivo na terenu in seveda je tukaj ogromno različnih informantov, pomeni govorcev posameznih krajevnih govorov. Namreč v vsakem kraju smo pridobili ne samo enega ali dva človeka, s katerim smo se pogovarjali, ampak še več, torej 5, 6 informantov, ki so nam dali informacijo o tem, kako se govori v teh krajih. Zato je to res delo, ki je tako monumentalno in veliko potezno. In bo zahtevalo še nekaj časa. V načrtu imamo, da naj bi ena knjiga nastajala recimo 3 do 4 leta, zadnja knjiga je res nastajala dlje, ampak tudi zaradi tega, ker je bila tako obsežna in gradivo tako težavno, tako raznoliko, ampak računamo, da bomo pripravili naslednje atlase v doglednem času. Tematika prve knjige je bila človek, druge kmetija, tretje kmetovanje. Katera bo naslednja? Naslednja je vaški svet, poklici, ki se upravljajo v nekem tradicionalnem vaškem svetu, kot kovač, krojač, tkalec, orodje, ki ga ti ljudje, ti obrtniki uporabljajo. Potem pride na vrsto cerkev s prazniki, torej tradicionalni vaški praznični svet, taka vprašanja kot Velika noč, pirhi, gnjat, kar smo praznovali pred kratkim. Potem pa seveda še zelo pomembne teme kot rastlinstvo, živalstvo, pokrajina, vreme, štetje in še kaj. Kulinarika.
Kulinarika bo del enega od naslednjih zvezkov, tako je kulinarika povezana predvsem s prazniki. Praznik je konec koncev tudi so kuline na podeželju. Ja, kulinarika, to pa bo verjetno tema, ki bo pritegnila tudi zanimanje najrazličnejših strokovnjakov, takšnih ali drugačnih. Ne? Res je. Ja, redna profesorica, doktorica Jožica Škofic, glavna urednica Slovenskega lingvističnega atlasa, hvala za ta zanimiv pogovor. Sem zelo vesela, da lahko predstavim naše delo in upam, da bo zanimalo še koga, tako da bo dobil knjigo, si jo kupil ali si jo pogledal na spletu. Oddajo sem vodil Aleksander Čobec, srečno.